Dragi poslušalke in cenjeni poslušalci, en lep pozdrav iz Venecije. Na von hodim, sonce, drevo, tiče, rože, trave, na vergore, na vergore. Tomca Lukežu razmišlja. Odkar tudi v Veneciji imamo zaščitni zakon, se je začela na sorta proti reforme, ki opeljejo napri tisti ambienti o stare skrivne organizacije Gladio. Prijet so skušali zaprijet dvojezično šolo v Špijatre, sada pa na novem Matajorju ne dobivajo prispevku, ker imajo no čudno preiskavo od finance. Stelo proti reformo, če jo nazaj ubit slovensko manjšino. Tako je jav Nino Ciccone, ki je bil puno cajta ministrator Špjetrskega komuna, na srečanju, ki ga je organizirala redakcija Novega Matajurja. Sada mi, ki smo buj mladi, poznamo te hude cajte od gladja samo po spominu naših staršev. Res pa je, da zadnje cajte smo videli tudi mi, pomazane slovenske table, obritoglavce ošpilati proti zaščitnemu zakonu, župani in deželni svetovalci iz telega prostora, ki se javno oglašajo proti tistemi, ki se imajo za Slovence. Ciccone je žalostno zaključil njega govor. Moja generacija se je borila za naše pravice, a nije smo še znali zika. Naši mladi imajo do nas kulturo, pa so zgubili voljo se boriti. Mora biti, da ima prav. Jaz imam pa drugačen občutek. Poznam mlade, ki so pripravljeni braniti to, kar so predniki dosegli. Ne vem, če jih je zadost. Mi vsi se moramo troštati, da teli mladi lahko zbudijo tiste, ki se natrudijo za naše pravice. Sa zgodovino so vedno začele spreminjati manjšine, an tako ako je jav tist. Edina vojska, ki jo sigurno zgubiš, je tista, v kateri se ne boš boril. Do nas smo prišli na sedež društva Ivan Trinko, z nami je Lucia Trušnjak, ki je dijala na društvu, objala 40 let in ima vse spomine delovanja in dejavnosti telega društva. Smo prišli, da bi se pogovorili o Trinkovom koledarju, ki letos ima 60 let od rojstva. Luči. Ja, 60 let ima Trinkov koledar, pa 5 let nječe. Tista faza je bila, odkar je bil majhan, v žebnem formatu kot tiste pratike Mohorjeve družbe, do takrat, ko je postal prava knjiga leta 1991. Kdo je začel izdajati Trinkov koledar leta 1953, če se nam reši, no? Ja, Trinkov koledar je pa šuvor blik za 90. rojstni dan Ivana Trinka, tako da ga je on videl, ga je vzel to prvi tu roke, a tako ki piše Bankić u članku, u ljetosnem članku u Trinkove koledare, se je obrnuo prije porod kufuna mu jao hati s lump tam. I mi jedu da je puo da je bio on od tistih krivca, od tistih ki su tole napravili. Ma su da pravi tole i duhovniki i naših dolin, a ne od koče? E pravzaprav pobuda je prišla pravi iz Gorice, tako piše gospod Zdravko Reven, ki je bil prvi urednik koledarja. On je bil jedino v Belgiji in te prvi, ki so izdali formalno tudi Trinkov koledar, so bili beleški delavci v Belgiji. Tako da Trinkov koledar je prišel v Belečan,
iz Belgije formalno se je vedno obiskal v Gorici do leta, do prvega leta, ki smo ga začeli mi izdajati, leta 1991. In seveda so bili v pomoči naši duhovni, ki so bili v pomoči veliko goriški Slovenci, ker takrat je bila Benečija močno vezana na Gorico. In so bili tam gospod Bernaržik, monsignor Rutar in tako dalje, tako dalje. Ampak ta prva, recimo, duša, ki je za to skrbela, je bil sigurno gospod Kufura. In vsebina tega koledarja, recimo od prvih letih do nas, ali pa od prvih letih, do kar je društvo Ivan Trinko vzel v roke, kako se je spremenila? Se je spremenila tako, da v začetku je bil Trinkov koledar na nam je pravo, kaj je bila naša zgodovina, kaj je bila naša kultura, kdo je bil Ivan Trinko, am še tele reči, kakšni bi so starodavni dokumenti, ki so pričali o naši zgodovini. Počasi, ko smo prevzeli mi v roke Trinkov koledar, smo začeli govoriti mi o naši kulturi in jo poznati še boljši. In se prijeti posebno zadnje leto, odkar je padel v film, še na posoči predvsem, tako da je rad tudi Trinkov koledar ena knjiga, ki je lahko iz posoča, pa tudi naša prav iz Benečije. Čezmejna, ja. Tele dni bomo imeli Benečijo skupnem slovenskem kulturnem prestoru, Trinkov koledar bo predstavljen v Kobaridu v petek. In se bo tudi govorilo o teh stikah, ki jih imamo vedno. Če ti se ti Trinkov koledar uvejaš, recimo, izbijala skoraj 40 let. Recimo 25 let. Ecco, allora 25 let. Kaj so tiste stvari, ki se jih najbolj spomniš, ali pa ki so najbolj važne, recimo, v teh letih? Recimo, da mene koledar je pomagal nazaj priti do mojega slovenskega narečja, zato ker sem imela vse italijanske šole in zato sem se navadila slovenski jezik literarni in še potem sem se vrnila na narečje. Tule so mi puno pomagali, predvsem te prve leta, take osebe, kot so bili Ljučano Kjavodini, pa Kokoc, Giuseppe Floriančič, ki so pravili v naših zgodovinah, v naših zgodbah, ki so lahko bile pravljice, ampak tudi resnične pravljice, ki se lahko zgodijo v vsaki vasi. Potlej počas smo začeli poznati tudi naš širši svet, tako da so se tudi naše ljudi smo začeli poznati, naše umetnike. Smo začeli vsako leto imeti tudi posebno likovno vlogo Trinkovega koledarja. Je od Serafina Lošca, kar leto so naredili celo eno diplomsko nalogo o njemu listopolovega, od Pavla Petričiča, Manzina. To se pravi, da smo skušali ovrednotiti našo ustvarjalnost. Lih tako je ratalo za naše pisatelje in tudi pesnike. Počasi sem od recimo, da smo začeli izdajati eno pesem za vsakega, potem smo začeli s ciklom pesmi in od tega se je rodila potem tudi razne antologije na našem teritoriju. Ja, posebno vrednost imajo antologije, ki jih izdaja Trinkov koledar že nekaj let in ki uveljavlja vsako leto enega pesnika pa enega ustvarjalca, recimo beneškega. Ja, recimo, da so dobili to pravo mesto, smo videli, da te ljudje, ki pišejo in rišejo vse, imajo eno svojo vrednoto, ki velja za vse, ne samo za nas Slovence, za vso našo družbo in zato je prav, da se poznajo in od tega je prišlo, da imajo pravico imeti eno samostojno izdajo. Tako recimo, da Trinkov koledar iz recimo take knjige, ki je govoril o domačih krajev, se je zelo širil in je obogatel v teh letih. Kdo ti pomaga v teh dijelu, Lučija? Recimo, da mi pomagajo vsi tisti, ki so že postali stalni sodelavci koledarja, ker recimo od leta 91 je 255 bluo vsega kupe. Če pomisli, da mu kaže, da je pišel se 2-3 članka na vsako leto, pomeni, da je bilo veliko. In začeli so mi pomagati, prvi, ki začel pomagati in prinašati mi članke iz kobariškega kraja, je bil gospod Rubnik, potem so prišli blizu Zdravko Likar, Vida Škor in zdaj, recimo, lepo koledarje lahko so lahko po brajinskega kota, recimo, ne? In če gledamo tlej... Ja, tlej pa nas v začetku je imel
glavno vlogo za začetek novega Trinkovega koledarja je imel Pavel Petričič. In živa Gruden v začetku, ker tudi jaz sama nisem bila sploh sposobna v slovenskem jeziku. Potem počase, počase se je krog recimo povečal, bil takrat šele predsednik Marino Vertovec, bil zelo aktivne in počasi, recimo zdaj smo ostali kot glavne urednici, jaz in Jola in jo zelo zahvaljujem za to, da kar zadnje leta pa skrbi veliko, za, predvsem za tisti nekako politični, socialni del, ne, ker imamo pregled delovanja v prejšnjem letu in smernice za naprej. Iz Nediških dolin. Planinska družina Benečije vabi v nedeljo 3. marca na Tačmun za pohod na spomin gospoda Ivana Trinka. Ukve. V petak 22. februarja ob 6. zvečer bo Dan slovenske kulture v prestolih stare mlekarne. Bojo nastopili otroci iz osnovne šole iz Ukev, otroci iz Kanalske doline, mladi glasbene šole Tomaš Holmar in zbori iz Ukev in Žapnic. V Kobaridu bojo Beneški kulturni dnevi v Posoču. V četrtak 21. februarja ob 6. zvečer v prestolih Fundacije Poti miru. V petak 22. februarja ob 6. v dvorani doma Andreja Manfrede bo predstavitev Trinkovega koledarja in knjige Od Idrije do Nediže, Benečija, Slavija Furlana. V soboto 23. ob 6. zvečer v kulturnem domu Kobarid bo gledališka predstava Galanda iz Ažle, veliki župan Benečije. In še za dvojezične gnezdace do 15. marca. Zavod za slovensko izobraževanje v Petru preverja zanimanje za upis v dvojezično in čezmejno gnezdace, ki jih nameravajo odpreti septembra letos po dvonjescu. Pobuda je namenjena malčkom od 1. do 3. leta starosti. Starši se lahko javijo v Slovenskem kulturnem centru v Špetru. Sono un caro da ragones, poslušata den de bradine, dvida si de ta zis resie. Rivel Pust hanno počnel Pust. Dei ponavad, usak petek, nan tru popolnut ana solbic, nan šest popolnut osajon, ana nan seden zvečera tana ravance, jero turezie don molinaro, a jera tjet via crucis, tipe mavoja a mero lesko tt. Na druga li parec, to je da bluso solbice, tu ostie, Marco Favalli, che è un faunista, ha naredel no lipo rich na majum tarozajonska usha polašk centro didattico naturalistico. I se to je za vse, za otroke, za temlode, za te pirlitne. Ti che ma vojo tt, vudet da kako a naredel ano da ka andila a murlesko vudet ta na internet tuto pagino www.natura4u pika it. I se to je za vse, tik tje a mr lesko tt. An naredel paden boat programa za cel leto, 2013. Več rači, no to, ko to je največ uredno, to je da tje du let pa na rozajonska štju, ona namajun Čečilja, ano na tje skrbet za trave, tek nalažamo tutarinje posod Turezije. Na tje pokaze da kako so je bare, da kako so je kua, ano neizat pa lepo je just. Tike na ojo pa je se, a mre lede, da te si rekel, ta na sito www.natura4u.it. Sen ven, zbuen. Iz 30. sejma Beneške pjesmi.
si je na vrsti pjesam Račun, katere besedilo je napisal Antonio Kudrič. Za glasbo pa so poskrbili člani Livško-beneške skupine Evil Kevil, ki so jo tudi zapeli. Račun. Sem plačal za obleko, za mleko polito, čik sem pokadil, za kruh, ki sem jedel, plačal za solze, na smehe na vrhu, plavat po morju in zadihat po svoje. Plačal na boje, za streljat po zraku, boha duše, ki sem poljubil. Plačal za risat, oblake zlepilo, podaj pisat, oh, this is my freedom. Belo srajco, pridi nazaj. Vedno je treba račun plačat. Ti, ki gledaš v nebesi, pridi nazaj. Vedno je treba račun plačat. Čevlje, nove zdaj stare, ker hočem hodit in se zmeri hodil bom. Ti, ki imaš belo srajco, pridi nazaj. Vedno je treba račun plačat. Ti, ki gledaš v nebesi, pišeš na zidu, where is my God? Ti, ki zapreš oči, ker znaš, ti, ki jočeš, kaj skam na srce imaš. Ti, ki si videl človeka umret, ti, ki samo gledaš, a nič ne narediš. Ti, ki nudno spes je doši, ti, ki dihaš in piš, a ne, to veš samo ti. Vse se slišimo spet čez en teden. En lep pozdrav iz Benečije.